Darko, vse, kar človek v življenju rab, je žar, nekaj za nažar, pa dobrega prijatelja. No, tebi samo prijatelj, še manjka, da si komplet. Kaj so pol midva? A niso prijatelja? Sma, sma. Nažalost. Pridruži se žar legendam od četrtka slovenske piščančje perutničke 3,79 € in slovenski svinski flanksteki 4,39 €. Lidl, preprosto več za vas.